za sporočiti in nadeža je tako velika, da se nam zdi prav, da za vsako vode tudi posebej organizirati tudi tiskovno konferenco. Nedavno smo pravzaprav v otvoritvi postavitve del in zbirke umetnostne galerije Maribor, posebej pa udarjali donatorje umetniki, ki so donirali svoja dela v zbirko. Med nami pozdravljam Sporevec, ki je sodi v ta sklop. Danes bi se pa posvetili drugim donatorjem in sicer predstavili bi tako donacije kot donatorje in tokrat prvič v zgodovini umetnostne galerije Maribor, donacije za knjižnico. Da smo z donacijami v lanskem in letošnjem letu pridobili v hišo kar nekaj tisoč naslovov, tako da se zdaj lahko pohvalimo, da šteje naša knjižnična baza že 18 tisoč izvodov sicer katalogov, knjig, kulturnih revij in drugih publikacij. Knjižnično gradivo pridobivamo na različne načine, nekaj z odkupi, največ pa z izmenjavo s sorodnimi institucijami. Naš slogan je, pridemo, se zahvaljamo in odpeljamo, tako da nimate nekakšnih problemov z izborom in če je še kdo v zagati, predvsem gre za prostorske stiske, ne nas ne vključe. Na prostorski strani in zakaj? Jaz sem, ko sem prinašal te negativni katalogi videopublikacije, ki so nastale, in katalogi, ki so nastavili v razstavah in njih pomembnih razstavah katalogi, so seveda tako dragoceni, da to, jaz sem vedel, da tega ne bom mogel zadržati doma, ker bi bila škoda, da to ostane na naših knjižnih policah, ki jih je pri nas doma v našem stanovanju veliko. Tako, da sem jaz to prinašal in najprej, koliko ni ostalo v redakciji, kjer sem delal, kot je večko večera. In tisto, kar je prihajalo domov, je bilo že v začetku odločeno, da gre v dva zavoda, meni draga in ljuba umetnostna galerija, kamor sem oddal publikacije, ki se nanašajo seveda umetnost, kaj je nalipadna umetnost, ker sem pa hodil po številnih razstavah, se pravi tudi muzejski, tisto gradivo je pa nalogano v Slovenskem muzeju, kjer sem 8 let tudi nima. Hvala. Gospa Glasna Zotko? Ja, ni ravno velika mera bila v mene, ampak dva motiva sem pridobila, da sem se odločila, da sem vas krizala, drugo povedala vas prej, da pred leti naj bi bom povedala, kar ta subjektiv prvič, ki je čas pri meni nastopil, da bom morala začeti malo čistiti. Leta so tu in kdo bo za mnoho, kdo bo urejeval, ne vem. Drugič pa se mi je vedno zdelo, da mora galerija imeti, seveda s tem mojim prispevkom ni to ne vem kaj, ampak da bi morala imeti vedno eno dobro knjižnico, osko osmerjeno na to področje, ki jo tudi vodi. No, jaz kot nedavni sodelavec umetnostne galerije v Maribor, pravno vem, da sem tukaj preživel zares nekaj najlepših let svojega poklicnega udejstvovanja in jasno, da srce nekako veže na to ustanovo. In to, da vsak mesec prinesem kaj novega skoraj, mi je bilo veliko veselje in čast tudi, kadar grem na kakšne razstave, vzamem en izvod zas in en izvod za galerijo, če mi dopustijo, da jih gratis dobim. Pa tudi imam srečo, da me večkrat kdo opremi, kakšen avtor z kilskimi katalogi, potem seveda rade volje tudi odstopim, kaj umetnost in galerijo. Nekoliko pride pač čas, da počistiš za seboj, oziroma ugotoviš, da pač si opravil nekaj, kar postaja najmanj bolj preteklost.
In to sem tudi jaz samo ugotovil ob zaključku svoje galerijske kariere, da mi je ostalo toliko in toliko še katalogov raznih publikacij, ki jih moram iz tega svojega 20-letnega dela prenesti seveda v domač prostor, da mi je tisti del tako zvane pol pretekle zgodovine, tisto, ko sem se pravzaprav formiral v 60-ih, pa še mora biti skoraj 50-ih letih, da mi je tisto, da je tisto prav, da odide nekam, kjer bo to znal, kjer bo to znali ti publikacije s pridom uporabiti in da bo pač nekomu kodifiti. Je prav, da ves ta del pride tudi v galerijo in ne v nobeno javno knjižnico, ampak v eno od galerijskih knjižnic. In ker je bila ponudba Mariborske umetnostne galerije vabljiva in ker sem tam pravzaprav leta 68 preko v Ljubljani, potem, ker je predstavil avtore pod nazivom Ekspresivna figuralka mladega ljubljanskega kroga, to se pravi najprej v Beogradu, potem v Maribor in šele potem v Ljubljani, čez dve leti, se mi je zdelo z tega vidika, pa ne da bi bil zdaj zaradi tega nostalgičen, ampak enostavno zaradi tega pravilna je moja odločitev in sprejel sem to vabilo z velike veselje. Seveda, trenutki, ko človek dela obračun, so pravzaprav nek poseben razmislek. Srečanje z deli, ki so me včas spremljali pri delu, tukaj mislim posebej na knjige in še bolj na tisto, kar pravzaprav določa nekoliko jasneje sprotno dogajanje, to so katalogi. So bili pravzaprav neko, bo rekel, unikalno področje in predvsem neko unikalno skladišče narekovaje, ki smo odlagali vse te zapisane ideje, soočene razmisleke. Je nek zanimiv fenomen med nami, Slovenci, ki vsi pravzaprav zbiramo, vsi hočemo znanje konzervirati, seveda najmanj uide strani z katalogov, knjig. No in ko človek pravzaprav razmišlja v bistvu kam skomunicirati to gradivo, sem prišel do ideje, da bi se pač s kolegi o tem pogovarjal. Nadalje moram pa da ni nekega pravega odmeva, doskrat bilo. In ko sem razmišljal o tem, da bi bilo dobro, vsaj v tistih ustanovah, ki se kot galerije zelo intenzivno ukvarjajo z problemi publiciranja, raziskovanja sodobne umetnosti, sem se spomnil pravzaprav umetnostne galerije, s katero sem že predstavljeno pač menil, da bi bilo verjetno najboljše, če se v umetnostni galeriji zberejo v knjižnici, ako depoji, verjetno upam, da bojo to obdelana gradiva, pač v tem razmeroma res širokem izboru zveda, da bodo ti, ta dela našla pač odprta pota k bralcem, k ljubiteljem umetnosti, če najše še povedam, povem. Zato mislim pač, da bo morda ta odločitev res rekel, spodbudno sprejeta tudi strani umetnostne galerije in kolegov, ki vodijo. In, seveda, se tudi zagovorujem za to možnost, da dejansko v tako inštituciji, kot je Umetnostna galerija, ta dela deluje.